Pa čudoviti občutki, predvsem ob tem, ker smo zmagali na koncu, ker sem zabil na svojem debiju, tako da sem res vesel za celo ekipo, ker mislim, da nam bo ta tekma olajšala nadaljno prvenstvo in Evropo, tako da bomo lahko bolj samozavestni nastopali na tekmi. Ja, sigurno. Zelo sem ponosen, da sem zadel in upam, da bom še velikrat razveselil navijače. Z našega vidika je bila zelo težka, ker je bila to naša prva uradna tekma. Vemo, da so prijateljski eno uradne tekme po drugo. Probali smo čim bolj hitreje igrati, ampak na koncu sem zadovoljen. Mislim, da je zmaga naš cilj bil danes in smo ga izpolnili. Pa ključno je predvsem, da se čim bolj spočijemo in da probamo osvežiti noge in delo spet napolno na zmago, tako da se že veselim tekmo.